ShapeTwin v Flashu služi spreminjanju objekta, spreminjanju njegove velikosti, oblike, barve in pa tudi prosojnosti. Pa poglejmo, kako ShapeTwin deluje v Adobe Flash CS5. Na prizorišče narišimo nek objekt, sam bom narisal krog modre barve. Postavimo se na recimo drugo sekundo naše animacije, to je v mojem primeru, ker imam 24 sličic na sekundo, 48. sličica. In tule pritisnemo tipko F7, s katero ustavimo prazno ključno sličico oziroma blank keyframe. Takole. Grafika v mojem primeru tule izgine. Če želite videti nekaj presnih sličic, si lahko tule vklopimo Onion Skin, da vidimo naš objekt. Sedaj pa na tole 48. sličico narišemo nek nov objekt. Sam bom narisal kvadrat, recimo oranžne barve. Takole. In sedaj bomo transformirali tale modri krog v tale rumeni kvadrat z uporabo ShapeTwina. Kako to pripravimo? Tule kliknemo med ti dve ključni točki z desnim gumbom in izberemo ukaz Create ShapeTwin. Adobe Flash je tule že pripravil puščico, neprekinjeno črto na zelenem ozadju, kar je indikator, da je ShapeTwin uspel. In če si sedaj tole animacijo ogledamo, vidimo, kako se objekt transformira iz kroga v kvadrat, poleg tega pa se počasi spremeni tudi njegova barva.